Spoštovane in spoštovani, cenjeni državni svetnice in svetniki s soprogami, topel pozdrav naši slavnosti gosti gospe Alenke Rebula, drage sodelavke iz Državnega sveta in Državnega zbora, drage gostje, dobrodošle in dobrodošli v Državnem svetu Republike Slovenije, drugem domu slovenskega parlamenta. Vesel in počaščen sem, da ste se odzvali našemu povabilu, da skupaj proslavimo praznik, ki sicer ni dela prost dan, ga pa praznujemo najbolj množično po vsem svetu. Tukaj stojim z namenom, da otvorim ta izjemen dogodek, posvečen ženam, ženskam, materam, političarkam, delavkam, voditeljicam, umetnicam, prijateljicam, športnicam, seveda še posebej državnim svetnicam in strokovnim sodelavkam iz Državnega sveta in Državnega zbora. Torej, vsem ženskam z veliko začetnico. Prav zato se ne nameravam uvodni del posvetiti 100-letni borbi za pravice žensk, njihovemu prizadevanju, pa tudi dosežkom in pastem tega boja. To ni zgodba današnjega dne, niti ni bistveno poglavje današnjega časa. Danes stojim pred vami, da vam, drage dame, izrečem poklon, iskren in premišljen, naravnost iz srca, ne iz glave. Minulo leto smo revitalizirali mnoga Cankarjeva dela, njegova razmišljanja in globoka občutenja. Postavili smo ga znova na piedestal, osveženega, pomlajenega, na novo odkritega. Tega sem osebno zelo vesel. Pa vendar ne morem mimo dediščine Cankarjeve Francké, ki je tako močno zaznamovala slovensko žensko, da se mlade generacije žensk v borbi po izkoreninjenju iz tega primeža na nož dnevno soočajo z vrsto ponotranjenih družbenih konfliktov. Ne izpostavim razmišljanje naše današnje osrednje gostje, gospe Alenke Rebula, ki je napisala, da gre za fenomen slovenske kulture v obliki priučenega vedenja in vedenja neverjetne ženske pridnosti. Naj nadaljujem z njenimi besedami. Pridnost v slovenski tradiciji pomeni, da ste delovne brez prestanka in brez pritoževanja, brez opozarjanja, da vas delo kliče v nenehnem opazovanju, kaj je treba še postoriti. Bo že držalo, vidim po rahlem pritrevanju vaših glav. Naj poudarim, da imate vso mojo podporo za preporod, razcvet in vsestranski razvoj, saj iz izkušenj vseh vas, ki vas poznam, vem, da zmorete delati tudi čudeže. Doma, v službi, kot prostovoljke, kreativke, adrenalinke. Ozrite se okrog sebe, pa tudi v zgodovino. Ni vsaka ženska Franska. Svetovna popotnica, raziskovalka, pisateljica, poliglotka, svetovljanka Alma Karlin je neizbrisljiv lik ženske, ki žanje poklone in občudovanje. Sama sebe je imenovala kar nenavadna ženska, bitje ženskega spola. In prav je tako. Drage dame, dovolite mi, da vam ob tej enkratni priložnosti voščim za praznik s prav posebnim darilom Državnega sveta Republike Slovenije, predavanjem literatinje ter nadvse izjemne osebnosti gospe Alenke Rebula. Naj njene misli ohrabrijo duha te mlade generacije žensk, ki se rojevajo v jutrišnji svet, predvsem pa naj vam polepšajo današnji in še kakšen drug dan, pravzaprav vsak dan. Hvala lepa za vašo pozornost.